pripravah si ponadi vedno kuhamo sami. Kuhanje nas združuje, smo že prava družina. Na koncu tekmovalci pomenijo posodo, seveda tisti, ki so najpočasnejši na treningih. Kadar pa ni časa za kuhanje, reprezentanco reši Argeta. Z nakupom 95-gramske paštete Argeta podprete naše smučarske upe in prispevate 2 centa v sklad za razvoj mladinske smučarske reprezentance. Argeta, ponosni sponzor slovenskih alpskih smučarskih reprezentanc.